Lep pozdrav. V rubriki Sivi intervju danes gostimo doktorico filozofskih znanosti in upokojeno predavateljico filozofije na oddelku za filozofijo, nekdaj pedagoške, potem pa filozofske fakultete Mariborske univerze, gospo Marijo Švajncer. Pa gospa Švajncer, za začetek, kako se počutite danes na ta zgodnji jesenski, lep, sončen, ampak dokaj hladen dan? Moram priznati, da se kar dobro počutim. Sonce sije, dan je prijeten, tudi v vaši družbi je prijetno. Pač sprašujem bolj zato, ker me zanima, kaj vreme vpliva na razmišljanje filozofov. Name ne vpliva. Ne. Jaz lahko premišljujem filozofske zadeve ali karkoli drugega v katerem koli vremenu. Rada pa imam dež. To pa me nekako dvigne in se počutim zelo svežo, mladostno in podobno. Lepo. No, potem pa kar bom zdaj prepustil besedo vam, pa se najprej vrnimo vaše otroštvo. Nekaj ste že povedali spomladi na predstavitvi vaše knjige Grdi filozofi v Univerzitetni knjižnici, doktorju Marku Jesenčku pogovoru, pač kako ste preživljali svoja otroška leta, pač rodili ste se v Mariboru, ampak po sili razmer morali odraščati z bratom v Prlekiji. Da, pač, tako je bilo, ja. Pa tudi starši so izhajali iz skromnih razmer, pač nekaj več o tem. Da se ne bom ponavljala, bom skušala povedati še kaj drugega. Torej, rojena sem bila v Mariboru, 2 leti sem preživela pri babici, dedku, teti in stricu na hribčku v Prlekiji, v slamnati koči. Morda nismo bili bogati, bili smo pa duhovno bogati, tako moram reči. Prleki so zelo prijetni in dobri ljudje in imajo radi otroke. Tako da je bilo bratu in meni prijetno. 2 leti ni tako veliko, ampak najbrž se je marsikaj zasidralo vame. Za brata pa moram reči, da je bil vse življenje, dokler se ni poročil tam doma. Tako da je občutil kar žalost, ko je moral oditi iz Prlekije. Ampak midva sva vse počitnice preživljala v Prlekiji. Šla sva peš iz Osluševcev ali Ivankovcev do Hranigovcev, to so te prleške vasi. Ena pot je trajala kar 2 uri, druga 1,5 ure in moj brat je poznal pot, jaz ne. In on je bil že takrat general, on je danes brigadir Slovenske vojske in sva imela takšen dogovor ali pa bolje ukaz, da je on nosil potovalko 11 minut, jaz pa 9. Se pravi, imela sem kar strogo vzgojo, mislim, bratovo. Medtem ko pa mama in oče sta bila popustljiva, mama je rekla zmeraj Marica ali pa Marijka po prleško, nič ti ne bomo prepovedali, bodi pametna. In jaz sem pač skušala biti pametna, kolikor se je dalo. Medtem ko pa moj oče je bil pa umetnik v svojem svetu in to sem že rekla, da me je pustil pri miru in še danes sem hvaležna, ker sem tip človeka, ki ne prenašam avtoritete nad sabo in mi je to zelo ustrezalo. Tako da je bilo prijetno, lepo je bilo, rekla sem že, da ni vedel niti tega, v katerem razredu sem, ampak nič za to, jaz sem zadovoljna s tem, kar se je v naši družini dogajalo. V Prlekiji pa je bilo precej idilično in jaz sem bila zelo navezana na svojo babico. Ker sva z bratom to babico klicala mama, je moja mama rekla, saj to ni vajina mama, to je striceva mama in strice je imenoval Anton ali Tona in potem smo jo klicali Tonova mama in to je ostalo in vse življenje sem mi govorila Tonova. Bilo je pa tako, da sem bila priden otrok. Namreč, če berete različne intervjuje, pogovore, se ljudje skoraj pohvalijo, da so bili poredni, navihani, nesramni, kaj vem, kaj še vse. Jaz pa sem bila dolgočasno pridna in nisem povzročala kakšnih posebnih težav. Edino po tem puberteti so me postali všeč fantje, to priznam. Ampak drugače pa se mami nisem uprla v puberteti, ker mama je bila tista, ki je pri nas vse vodila. Zelo plemenita je bila, pokončna, med vojno 1 leto zaprta kot mlado dekle in v življenju tudi precej žalostna in zagrenjena. Oče pa veseljak, tako da pač v življenju pridejo nasprotja skupaj. In jaz sem se zelo rada učila, že v osnovni šoli, poleti sem zavijala zvezke in se veselila jeseni.
v gimnaziji sem imela svoj poseben zvezek, učilnik in so se mi sošolci smejali. No, Marija, kje ima svoj učilnik, kamor sem zapisovala posebna vprašanja in odgovore. In ko sem študirala, sem si pisala lastne kritike. In zgodilo se mi je, da smo imeli obletnico mature in na tej obletnici so pa bili naši fantje precej neprijetni. To je bilo obdobje, ko so bili na vrhuncu svoje moči in jaz sem prišla tja vsa skrušena, nekaj hudega se mi je v življenju zgodilo in takrat se je uresničil ruski pregovor: vedno se najde osa, ki piči objokan obraz. In takrat je meni eden izmed sošolcev rekel: Marija, ti pa si bila piflarka. In tedaj se je potegnila zame Polonca Burger, žal že pokojna sošolka, in je rekla: ne, ni res, Marija ni bila piflarka. Piflarji nikomur ne pomagajo. Ona pa je meni pomagala, ko sem prišla iz bolnišnice in me je naučila. Vse to lastnost imam, da zelo rada pomagam ljudem in veliko moje življenjske energije gre za to, da zmeraj nekaj pišem za ljudi, pa pomagam, pa sestavljam, zadnje čase celo pogrebne govore, vedno me najdejo različne sestavke, recenzije in podobno. Vse bi bilo lepo in prav, če ne bi vsi želeli, da upravim te stvari tako zelo hitro, od danes do jutri, v 2-3 dneh in morda je moja bledica na obrazu tudi zato, ker sem od vsega tega kar precej utrujena, priznam. No, potem osnovna šola je bila kar prijetna, ne tako težka, kot je danes. Opravljam jo že 4. Prvič svojo, drugič starejšega sina, tisto je še šlo, potem mlajšega sina, tisto je bilo že zelo težko, ker moja 2 sina, eden je star 42 let, drugi 23, razlika je 19 let med njima. Zdaj pa upravljam najtežjo šolo, to pa je učenje vnukov. Imam 2 vnuka, 13-letnega Gala in 10-letnega Aljaža in moram reči, da smo kar s težavo popravljali te negativne ocene, ki so se kar nabrale. Snov je zelo težka in zadnjič mi ena izmed sošolk pri španščini ni verjela, je rekla: Marija, ti pretiravaš. Šola mora biti zahtevna, čim več je treba zahtevati od otrok. Jaz sem rekla: a tako misliš? In sem mi poslala 30 predvprašanj pred testom. In sicer 30 vprašanj, pri katerih sem odgovore prepisala iz učbenika. Učbenik za 7. razred, prvo vprašanje je bilo identiteta. Eno izmed vprašanj je bilo stereotipi in predsodki. Potem naravni spol, družbeni spol, parlamentarna demokracija in tako dalje. In potem pa mi je verjela, da je ta šola res zahtevna. In torej, čeprav pa jaz pa zato, da preprečujem demenco, uživam pri tem učenju. Ne? Sem se spet vse osvežila, angleščino sva popravile z ocene 1/5, ne? Zgodovino z 1/4 in mi je bilo prijetno in seveda sem tudi srečna, da vnuka prihajata k meni in se imamo zelo lepo. Tako da ne bi mogla tarnati. Sami ste drugače osnovno šolo obiskovali kje, v Prlekiji? Ali Ne. Jaz sem prišla pri Mariboru? 2 letih v Maribor in sem osnovno šolo obiskala, to je bila 6. osnovna šola v nekdavni šoli srednje ekonomske, 5 razredov, potem so pa zgradili osnovno šolo Franca Rozmana Staneta in sem tam nadaljevala. Naša šola je bila precej ideološka takrat, ne? Takrat je bilo zelo poudarjeno in smo pač bili zelo predani partizanstvu in vsemu temu in so nas tako vzgajali in se je dogajalo, da je takrat, se veste, bila industrija na vrhuncu in jaz sem bila mlada napovedovalka in igralka, igralstvo, to je bila moja ambicija in sem morala biti voditeljica na kar 15 predstavah, kadar je bil kakšen praznik. In potem se je zgodilo, da je prišla v razred ravnateljica in me pred vsem razredom skregala in tako zelo neprijazno, ker sem imela v prvem poletju 1 štyrko preveč za odlični uspeh. Nobeden pa ni pomislil, kako veliko dela sem jaz imela s to dejavnostjo. Ne? Vsak dan po šoli sem morala v eno izmed delovnih organizacij, tovarn in podobno in tam igrati, nastopati, govoriti, voditi in vem kaj še vse. Čeprav mi je bilo to v veselje, ampak je bilo tega vendarle preveč.
In takrat sem jaz bila že zelo žalostna in se nisem upala upreti, da bi rekla ravnateljici, kaj pa vi delate z mano. Ne? Bila sem takšna astenična, suha deklica in se mi je pač zgodilo tako. Vse tiste 4 se potem popravila, ampak vendarle se mi je zdelo kar grozno, da je to storila pred razredom. Ampak veste, vseeno, takrat še ni bilo toliko odločnjakov, kot jih je danes. Tako da sošolci me v bistvu niso obsojali zaradi tega. Se je že zgodilo, da so nekateri že nehali hoditi v šolo v 6. razredu, v 7. Ne, so rekli, da so izstopili, tako da pač zgodilo pa se mi je vendarle. Medtem ko pa gimnazija je bila pa tudi kar zahtevna. Potem se mi je leta in leta sanjalo, kako grem v šolo in bi morala biti za 6 predmetov pripravljena. Tako je bilo takrat. Niso najavili naprej testov in vsega tega, kar storijo danes. In takrat sem potem v sanjah doživljala to, da sploh ne vem, kaj smo jemali, katera snov je tista, ki me jo bodo vprašali in podobno. Tako da. Na katero gimnazijo ste pa to hodili? Na prvo gimnazijo. Prvo gimnazijo. In je takrat tudi obstajal pouk klasične gimnazije? Ne, takrat ga ni bilo. Takrat jaz bi šla drugače na klasično, moj sin mlajši je bil na klasični. Ampak če jaz delam primerjavo, je sedanja prva gimnazija v primerjavi z našo tako rekoč idealna. Zdaj je tu ravnatelj Pušnik, mlad človek, izredno naprednih nazorov, nobenega poniževanja nikoli. Ko je sprejel starše na začetku, sem slišala toliko lepih besed o strpnosti, razumevanju, humanizmu. Res mislim, da je to zelo, zelo prijetna šola. In doživljala sem tudi izkušnjo s svojim sinom, glasbenikom. On je bil takrat glasbenik, je nenehno igral na različnih prireditvah in tudi sam je bil zelo, zelo zadovoljen. Res prijetna šola in humani ljudje, razumevajoči. Saj morda je to preveč osebno, kar bom zdaj rekla, da vam povem anekdoto. Sem namreč, ko je bil moj sin v gimnaziji, zbolela, sem imela raka in takrat je ravnatelj poklical sina k sebi. Na to je vplivala tudi razredničarka in mu je rekel, tako Zmago, ti boš pa zdaj dobil subvencionirano prehrano. Je pa rekel, moj Zmago, moja mama ni revna, je ne potrebujem. Je pa rekel, ne, tako smo se odločili. V tistem času je na tej šoli neki fant napravil samomor in potem so res nekako poskrbeli za Zmaga, ker on je bil pač 2krat po 14 dni čisto sam doma. Ne? In to so stvari, ki niso nepomembne. In vem tudi, da so takrat Zmagovi deklici pomagali pač tudi materialno. Imel je ljubezen, tako prvo veliko, mlado Indijko, lepo sanskriti in tudi njej so veliko pomagali. Humana šola in res imam priložnost, da izrazim vse spoštovanje do teh ljudi. Tudi taki pedagogi in pedagoginje obstajajo. Torej pravite, da je sedanja prva gimnazija dosti bolj idealna v primerjavi s tisto, ko ste vi hodili. Ja. Je bila res takrat manj napredna, kako? Ne vem, kaj bi rekla, ne kritiziram rada ljudi, ampak meni se je zdelo marsikaj pač neustrezno. Čeprav pa so šolci, zdaj smo imeli 50. obletnico mature, pa vse idealizirajo, vse se jim zdi tako lepo, ker so to spomini na mladost. Meni se je zdelo kar zahtevno. Pa smo vendarle preživeli in je to vse za mano. No, da pa ne bom samo tarnala, imela sem veliko srečo. Mene je na prvi gimnaziji učil mariborski filozof dr. Vlado Sruk. Učil me je v 3. in v 4. letniku. V 3. me je učil psihologijo, v 4. me je učil filozofijo in on je bil zame, kar zadeva izobraževanje, idealen profesor. Zato, ker nam je prinesel tudi spisek tega, kar bi bilo vredno prebrati. Imeli smo namreč tako imenovana praktična znanja iz obeh predmetov. To je pomenilo nekakšno dopolnilno vednost, danes to drugače imenujejo. In on je prinesel in je rekel, poglejte, to berite, so bili teksti z področja psihologije, filozofije in jaz sem bila navdušena. Jaz sem posegala po teh tekstih. Vse v domači knjižnici, mi smo imeli zelo veliko knjižnico, sem že tudi našla Aristotelov Organon, sem našla Kolmanovo logiko in to je meni zelo, zelo ugajalo. Pa še nekaj je storil profesor Sruk. Nekega dne nas je peljal v Celje,
kjer smo si ogledali 2 eksperimentalni predstavi. Žmavčevo podstrešje in pa Cvetje zla Dominika Smoleta. In meni se je odprl nov svet. Bila sem vajena tradicionalnega gledališča, tam pa nenadoma eksperiment. Še zdaj se spomnim nekega hrupa. Kaj je bilo to? Gospod Počivalšek lula čez balkon. Mislim, tako drugače je bilo vse skupaj in jaz sem bila profesorju Sruku zelo hvaležna, da nam je omogočil in nam prikazal takšne stvari, ki sem jih pa potem kot študentka videla v Ljubljani. Takrat pa je bilo že nekaj drugega. Ne? Takrat pa dekle iz province hodi na kulturne prireditve in s sošolko, s katero sva se stanovali skupaj, sva šli najprej o 15. uri v Komuno, kjer so bili moderni, najnovejši filmi, to je v Mariboru tako rekoč nedosegljivo, razen poletni kino, kamor hodim. Potem sva šli v Križanke, kjer so bili malo starejši filmi, zvečer pa sva šli še v kinoteko in sva si ogledali vse pomembne filme iz zgodovine filmske produkcije. Videli sva tudi vse eksperimentalne predstave, pa Pupilja, Ferkeverk, to se pravi ustvarjanje Dušana Jovanoviča, Dušana Mlakarja, Zvoneta Šedelbauerja in drugih tedanjih pomembnih režiserjev. In to je bilo zame pomembno doživetje, zelo pomembno. In ste se verjetno hitro v gimnaziji odločili, da želite študirati filozofijo? Ja, to pa sem, ja. Mislim, da v 3. letniku in hotela sem študirati pod B psihologijo, ker me je zelo zanimala. In sem se na filozofski fakulteti v Ljubljani vpisala na filozofijo pod A, pod B pa psihologijo. In sem šla na prvo predavanje. In tam nas je sprejel fizik, fiziko bi morali imeti, in nas je začel žaliti. In je rekel tisto, kar nekateri pedagogi radi počnejo, boste vi že videli. Boste vi že videli, kako boste popadali in kako ste vi nesposobni in kako ste vi nerazgledani. Mislim, jaz to gledam, pa sem rekla, sem med take ljudi, pa jaz ne spadam. Jaz sem bila vse življenje pedagoška delavka in jaz vem, da je to ena največjih napak podcenjevati svoje študentke in študente. In sem šla v referat, se prepisala na primerjalno književnost, sedaj se je imenovala svetovna književnost. In sem se prepisala, ampak smo morali delati sprejemni izpit pri profesorju Dušanu Pirjevcu, ki je bil tedaj zelo popularen, karizmatična osebnost. In izpit sem opravila, nekaj me je spraševal o Joyceu, se pogovarjal, zanimalo ga je, zakaj Sruk toliko svojih in dijakov pošilja v Ljubljano. In to je bil takrat zelo, zelo modern študij. Z drugih fakultet so prihajali, sedeli na tleh. Nekaj ur prej sem morala priti, da sem dobila mesto. Mislim, tu so se dogajale takšne stvari, da človek ne more verjeti, da je mogoče. No. Če pa si dal samo listek na svoj sedež, so listek odstranili. Treba je bilo dati knjige ali zvezke in jaz sem to doživela. Vesela sem, da sem to doživela. Drugače, po koncu študija ste že takoj šli poučevati filozofijo ali kako? Ja, tako je bilo. Ko sem jaz diplomirala, še tik pred diplomo, je na pedagoški gimnaziji, takratnem učiteljišču, bila profesorica na porodniškem dopustu in so me povabili, da sem učila slovenščino. Bilo lepo, prijetna izkušnja, čeprav so mi potem ti, ki so me poslušali in so bili pozneje moji študenti in študentke, rekli, joj Marija, kako ste bila ti prestrašena. Pa se mi zdi, da nisem bila, ampak tako so me videli. Drugič so mi pa spet rekli, joj Marija, kako si ti flegma. Tako da so sodbe bile zelo različne. No in tile, ki so bili tam na tej šoli, so pozneje prišli k nam na tedanjo pedagoško akademijo in moram reči, ker sem bila zelo mlada, da smo imeli zelo, zelo prijateljske odnose, skoraj preveč prijateljske. Ampak ni bilo tako lahko priti v to službo. Namreč bilo je tako, da sem se šla ponuditi na marksistični center, pa me niso sprejeli. Pa sem se šla ponuditi na založbo, Obzorja pa me niso sprejeli. Posod so me zelo pohvalili. Pa sem se šla ponuditi na drugo gimnazijo, pa so me zavrnili in sprejeli svojega nekdanjega dijaka brez diplome in ta se je pozneje kar precej zapletel z dijakinjami. Bila sem zavrnjena, ne?
In sem rekla, no, nikjer me ne potrebujejo. Potem se je pa zgodilo, da je profesor Sruk odšel z pedagoške akademije na tedanji Vekš in so potrebovali nekega človeka, neko osebo. In sta me z Zvonetom Cankom poklicala in sta rekla, Marija, ti bi bila primerna za to službo, ampak jaz nisem bila v Zvezi komunistov. Na gimnaziji mi je rekel profesor Sevčnikar, Marija, ti bi zdaj morala postati članica Zveze komunistov. Jaz sem pa rekla, a res? A bom imela kaj privilegijev? Je rekel, tiho bodi. Potem sem bila v Ljubljani, ko je bilo uporniško leto 68 in je eden izmed kolegov prišel k meni in je rekel, Marija, zdaj boš pa morala v partijo. Jaz sem pa rekla, ne, mi ni treba, jaz sem svobodna oseba. Ampak, ko pa je šlo za službo in to filozofijo, ki je bila takrat marksistično obarvana, sta me postavila pred dejstvo, Marija, boš pa morala v Zvezo komunistov. In jaz sem takrat, ki sem se 2-krat važila in zavrnila vstop, sem morala v krajevni skupnosti lepo prositi, če bi me vzeli in so me tudi proučili, ali sem primerna, ne. Zdaj so bili še ti vidiki kritika, samokritika, ne, to še je bilo kar živo. In sem potem pač dobila to službo in se je začelo moje obdobje, ki je trajalo kar 38 let. Ampak zdaj, ko je to mimo, se čudim, kako hitro je minilo 38 let. Kako hitro v življenju minejo leta, kar naenkrat, ne? Se pravi, Kar ste naenkrat. že od začetka poklicne poti poučevali na Takoj sem fakulteti, morala ne? poučevati. Delala sem kot predavateljica in pol. Zelo sem morala garati. Sploh enkrat, ko so si izmislili, da bi vseh 30 ur izvedli v enem tednu, ne? Doma sem imela dojenčka in takrat sem pa res hudo zbolela na pljučih. Zelo hudo, 5-krat so mi počila pljuča, 5 spontanih pneumotoraksov, tega se ne spominjam rada in dolgo sem bila neke vrste invalidna osebnost in še danes jaz nisem enakovredna drugim ljudem, tistim, ki gredo na Triglav in podobno. Jaz moram vedno živeti po urniku. Jaz imam največ energije zjutraj in s to svojo energijo imam probleme. Ampak si razvrstim, glej, zdaj boš to zmogla, zdaj boš to, ne smeš še zdaj v trgovino, potem boš preutrujena. Ampak se da tudi tako živeti. Pravijo, da ni pomembno, katero bolezen imaš, ampak kako z njo živiš. In jaz pač živim, kakor vem in znam, kakor zmorem in življenje gre naprej. In upam, da bo v prihodnosti še kar nekaj let tega mojega življenja, kakršnokoli že je. Še mogoče kakšne anekdote iz časa, ko ste poučevali na pedagoški fakulteti? Mogoče to, da sem pač že povedala, ne, da se mi je vedno dogajalo, da smo imeli preveč prijateljske odnose. Ne. Jaz ne vem, meni so se vedno približali, jaz sem jih sprejela in nekega dne sem rekla, pa saj tako ne gre, pa kaj bodo rekli sodelavci. In sem rekla, zdaj bom pa jaz skušala tudi držati distanco. Pridem v predavalnico, na razrednem pouku sem takrat imela predavanje kot skupni predmet in bil je takšen soparen dan. Vem, da je bilo takšno čudno ozračje in naenkrat v ozadju dobi neka deklica epileptični napad. Vsi skočimo k njej, oziroma bile so same deklice, skočimo k njej, ji pomagamo, ukrepamo, konec moje distance. Spet smo bili prijatelji. In se je dogajalo, da so moji študenti nekoč pisali parole po stenah, ampak samo pri mojem kabinetu jih ni bilo, take politične. In je rekel pokojni Slavko Soršak, ki je imel poleg mene kabinet, veš kaj, Marija, to so bili tvoji, ker pri tebi niso nič čakali. Naslednjič pa so mi menjali moj napis in to je bilo takole kovinsko in so ga dali k Soršaku. Ne? Jaz pridem v službo, odklepam in ni šlo, ne? Ker so zamenjali. Pa so šli še daleč. Pri 3 ribnikih so bili v družbi vojakov, takrat so bili še vojaki in je bil tam mlad lepotec in neka deklica tudi zelo čedna, čeprav se to danes ne sme več govoriti, dobro, to še je preteklost, danes lahko rečem, da je bila čedna. In so se temu študentu lagali, vojaku lagali in so rekli takole, da je ta deklica Marija Švencer. Se mu je predstavila in tam fant drugo jutro kliče mene, ne, po telefonu. Jaz pa sem rekla, prostite, jaz vas ne poznam.
pa kako si, Marija, pa kako, zdaj so si takva, pa juče je bilo divno. Pa sem rekla, pa nisem jaz ta oseba, ne. In je bil tako žalosten, tako razočaran, da so ga te moje punce nalagale. In še več takih stvari so počeli, vem, da sem imela z njimi včasih tako smešne dogodke. Moram pa reči, da so se mi dogodile tudi lepe stvari. Zgodilo se mi je, da so recimo prišli tudi me poslušati z drugih fakultet, ali pa recimo, da je bilo konec predavanj, pa da niso odšli iz predavalnice. Sem rekla, kaj ne boste odšli? Pa so me kar gledali, ne. Ali pa se mi je zgodilo, da je bilo takrat, ko smo predstavili predmet, da so še starši prišli zraven, to je moderno, ne, starši, in so mi zaploskali in jaz sem se morala tako smejati. Ali pa se mi je dogajalo, da sem vstopila v predavalnico in so kar na glas rekli, joj, ženska je, ne? Ker jaz sem bila nekaj časa edina ženska na oddelku, potem smo bili čez čas 2. No, ampak dobro, jaz pa nisem bila zamerljiva. Jaz sem vse sprejela tako prijateljsko. Čeprav se je zgodilo, da sem bila v 3. letniku in začne neki fant govoriti o pedofiliji. Pa sem jaz rekla, veste kaj, gledajte, v 2. letniku smo veliko o tem govorili, ker je bil predmet takšen. Zdaj imam zgodovino filozofije 3. Tukaj ni tega vprašanja, tako da se ne bi o tem pogovarjali. To je kaznivo dejanje in pravzaprav ne sodi sem k temu predmetu, ki ga imam. In potem je bil premor in pridem jaz nazaj in me čaka na mizi peticija. In je pisalo, češ, da zahtevajo, da ta fant, ki je zmeraj zelo veliko razpravljal, da ta fant sme govoriti o čemerkoli. Jaz sem pa rekla, v redu. Podpisi so bili samo 3, drugi so nekaj načečkali, nekateri se niso upali. Vedela sem pa, kdo je to napisal. Sin nekega advokata. No, in potem se je pa zgodilo, da sem jaz imela ravno popoldan dermatologinjo in ta dermatologinja se je odločila, da bo meni odstranila moje starostne pege na roki. In je vsako posebej takole zdravila in to je bilo vse krvavo. To je bilo tako grozljivo. In jaz pridem drugi dan v to isto predavalnico k tem istim študentom in nekaj pišem pod tabli, razlagam in tako popolna tišina je bila. So mislili, poglej, mi pišemo take stvari, ona pa se že razkraja pri živem telesu, ker je bilo res grozljivo, tiste moje roke. No. Ampak, no, potem je pa ta študent rekel, no, če pa tako, pa ne bom več govoril. Jaz sem rekla, ne boste vzdržali, ne boste. Sem rekla, obvladate znakovni jezik? Je rekel, ne. Sem rekla, v redu. Potem pa seveda ni vzdržal, sedel je v zadnji klopi in ko sem jaz nekaj predavala, je napisal na listek, mi prinesel tja listek, sem prebrala in odgovorila. No. In to so bile takšne, že kar šale. No. Ni pa bilo dolgočasno. Zmeraj se je nekaj dogajalo in to ni bilo slabo. V predavalnici nikoli ni bilo slabo. Zdaj se spominjam, ne. Čeprav zame je bilo naporno, ne takšna kot sem, nezdrava, ampak moram reči, da sem kar rada hodila in da ne bo samo smešno, je kar nekaj mojih študentov tudi napravilo samomor. Potem je ena izmed njih padla v Ajaču z letalom in se ubila. In tisti samomori, to pa me je strašno bolelo, strašno. Ker je bilo še tako, da je prišla k meni deklica nekega fanta in je rekla, v kakšni krizi je. Poglejte, jaz pa ne morem vedeti, kaj se s kom dogaja. Sem imela zelo veliko predavalnico in on je tam sedel, pa vedno nekaj nasprotoval, pa kritiziral ženske, pa bil kar precej napadalen in agresiven, ampak jaz sem vedno to vse mirno prenašala, mene ni nič ganilo, ampak jaz nisem pomislila, da se z njim nekaj dogaja. In je potem šel k psihologinji po pomoč in je povedal, v kakšni stiski je, potem je pa skočil z enega izmed študentskih blokov. In je prišla k meni tista deklica njegova in se pogovarjala in mi je vse to povedala. Potem smo imeli še prireditev, simpozij, na katerem smo se ga spomnili. Tudi v njegov spomin je bilo. In še mama je prišla k meni in to so bile pa žalostne zgodbe. Sploh zaradi tega, ker jaz nisem slutila, kaj se s fantom dogaja. In če sem iskrena, ko je delal pri meni izpit, jaz sem si želela, da bi bil ta izpit čim prej končan, saj dobil 10, ampak on je imel tako negativno energijo, da je mene vse bolelo v pljučih. Jaz imam namreč problem, da sem medij. Jaz sem recimo v predavalnici začutila,
v zadnji vrsti, če je kdo do mene odklonilen, to ni dobro za ta poklic, da to čutiš, ne, takšne stvari, takšno posebno energijo. Kakšen znanstvenik bi mi ugovarjal, češ, da si to samo domišljam. Ampak res, meni se dogaja še po telefonu, so ljudje, tisti vampirji, čustveni vampirji, ki me zelo, zelo utrudijo, tako da na koncu komaj diham, ne? To so takšne človeške stvari, neprijetne, ampak vendarle zgodijo se. Zdaj pravite, da ste poučevali na filozofski oziroma predtem pedagoški fakulteti 38 let. Da. Pa pravi, v tem dolgem obdobju ste recimo tekom let zaznali, da je bilo včasih odnos do filozofije med študenti, sploh med mlajšo populacijo, drugačen kot danes, recimo, da so včasih se mi zdi, da so mladi ljudje dosti raje filozofirali kot zdaj v teh modernih časih. Se mi zdi, kot da je nekdo si misli, kaj bo šel študirati filozofijo, treba je delati. Se samo od samega filozofiranja se ne da živeti, tudi celo od politiko danes poslušamo. Kaj nam bo toliko filozofov, pa tudi pravnikov, ekonomistov, teh družboslovcev, ki samo nekaj teoretizirajo. Je bilo recimo med študenti ali pa tudi med teh razlik ni bilo. Pač so bili vedno posebni ljudje, ki so to želeli študirati, ali pa tisti, ki niso nikjer drugje dobili mesta, ne? Tudi taki, ki niso imeli pravega interesa. Oboji so bili, ampak jaz sem doživljala kar prijeten interes, bilo je v redu. Bila nas je peščica, v Mariboru ni veliko teh študentov, v Ljubljani jih je veliko več. Moj sin je zdaj diplomiral v Ljubljani, ne? In tam je pa res veliko študentov in študentk. In nisem tega občutila. Morda sem občutila druge stvari. Bolonjski študij se je spremenil. To se je pa res. Marsikdaj se jim je zdelo kaj odveč. Veliko predmetov je bilo, zahtevnost je bila velika, razne seminarsko delo in zbiranje točk oziroma pač teh kreditov, ne? In takrat so morda nekateri bili nevoljni malce. Se vam zdi, da je ta bolonjski sistem naredil boljši študij ali je študij spremenil na slabše? Veste kaj, imam občutek, da so mnogi pravzaprav v ta prva 3 leta natrpali skoraj vse, kar je bilo v 4 letih. Ne? In je bilo res so imeli študenti veliko dela in morda so bili tudi zaradi tega nevoljni. Ampak jaz sem bila človek, ki nikoli nisem nič njim pripisovala kar tako. Ampak zmeraj sem se vprašala, kaj pa delam jaz narobe, ne? Sem skušala potem popraviti. In moram priznati, da sem marsikdaj znižala kriterije, ne? Pač se mi je zdelo, da je treba. In tudi nikoli nisem rekla, ko smo začeli, češ, ja, kaj ne obvladati tega že odprej. Jaz sem vedno rekla, tako, zdaj sem jaz tukaj in jaz sem tista, ki moram dati čim več. To je moje delo in moram priznati, da sem se kar trudila tudi za druge stvari, ne samo za filozofijo. To, da so pisali kultivirano, sem kar sama velikokrat lektorirala, pa tudi to, da sem jim vedno napisala navodila, kako se lotiti dela, tega nam niso dali v Ljubljani. Nas so kar vrgli vodo, plavajte. Ne, jaz pa sem svojim študentom napisala, kako pripraviti seminarsko nalogo, kako pripraviti seminarski referat, kako se piše diplomska naloga. Pri tem je zelo veliko stvari, ki jih mora človek vedeti. To niso samo umevne. Jaz vidim še, ko delajo ljudje doktorat, ne? Še marsičesa ne vedo in ni forma v redu. Jaz sem se tukaj zelo trudila. In tudi potem po predavanjih sem jim vedno dajala povzetek, tiste bistvene točke. Potem sem jim zmeraj napisala, katera literatura je v ozadju, pa mogoče je to samo enega zanimalo, ali eno, ali 2 osebi. Ampak sem si rekla, to je treba storiti zaradi 2 oseb. Ne? Je treba, so dolžnosti in jaz vam povem, svoje delo je malo tako resno, da sem se vedno ure in ure pripravljala in sem rekla, predavalnico pa človek ne sme iti kar tako. Ker tisto, veste, ko nekateri rečejo študentkam in študentom na začetku, lahko me kadarkoli prekinete. Veste, to je tisto, da se ni treba pripraviti, ne da skačemo, malo to, malo ono. Jaz pa sem rekla, zdaj boste slišali nekatere stvari, potem pa bomo razpravljali. In nimam slabih izkušenj, sploh ne. Čeprav pa je zanimivo, da je šlo to obdobje v pozabo, tako da se nikoli ni zgodilo in je to novo obdobje, ki ga zdaj živim, pač tisto, kar sem si pa morda želela vse življenje, da lahko pišem.
pišem, pa tudi, če ne bi mogla objaviti. To je moje življenje, drugače sploh ne morem živeti. Pa tudi mogoče sem deloholičarka in se šalim, ne, rečem, joj, danes še nisem delala, imam abstinenčno krizo. Ne? In jaz zelo rada delam, vse mogoče stvari. Pletem za otroke svojih nečak in moj brat ima 5 otrok, 3 dekleta in 2 fanta in že 10 vnukov, se pravi, da lahko marsikaj spletem in tudi s svojima sinovoma sem vedno pletla, kvačkala in se spominjam, kako je starejši sin prišel iz vrtca in je nekega dne rekel, mama, zdaj bi pa rad bil že normalno oblečen. Tako, vse veste, tisto z angleškimi napisi, ne, to je normalno, pravilno oblačenje. So me pa vzgojiteljice hvalile, moram reči, pa tudi takrat, ko sem jim predavala, jaz sem bila njihova prva predavateljica, ko so dobile višješolski študij in se spomnim, kako so me gledale, takrat sem bila še kar mlada in sem imela precej nizek standard, ker sem takrat starejšemu sinu kupila avtomobil, vse sem se sama naučila, v celoti sem ga sama kupila, Hondo, in nisem imela denarja in sem imela vedno eno krilo, ampak pletenine pa sem si sama delala, ne, zgornji del garderobe in so one potem mene vprašali, kdo vam to dela, ne, ker so si mislili, se ta tiči samo v knjigah, ne, jaz pa sem bila takšna ročnodelska oseba s strastjo, ker barve rada kombiniram. No. Takrat sem tudi delala vzorce, zdaj ne več, zdaj samo barve kombiniram. Jaz se, če pogledam to vašo bibliografijo pa reference, imam občutek, da šele odkar ste prenehali predavati in šli uradno v pokoj, da ste takrat najbolj tako zelo dejavni. Ker tudi sami pravite, da ste hišna avtorica kulturnega centra in da, pripravljate še kar nekaj knjig. Ampak ne, to bi samo rekla, kar zadeva književnost, ne. Medtem ko pa, kar zadeva filozofsko pisanje, drugače ne bi mogla ostati na fakulteti. Mi smo morali predvsem pisati članke. Ne? Ker drugače, če nisi imel člankov, so te nagnali, ne, tako rekoč. In na koncu so veljali v glavnem članki v angleščini. Prej pa so bili pač tudi referati in tudi knjige. Ne? Sej sem 95. napisala Etika 1, Ciril Zlobec, Pesnik ljubezni, potem sem napisala esej o zlu, Spoznavanje in modrovanje, Človek, življenje in filozofija, to so same filozofske knjige. Ne? Potem Pogled v azijsko duhovnost, to sem napisala še v času, ko sem bila na fakulteti, medtem ko pa zdaj se mi je pa odprla možnost, ki si je prej nisem smela dovoliti, da pišem tudi literaturo. Tako. Prej sem se morala omejevati in to, kar je bilo v meni, zatajevati, zato ker sem morala pač ostati na fakulteti. Vsako leto je bilo bolj kruto glede izvolitve. Zelo, zelo strogi pogoji, stroge zahteve, tako glede objavljanja kot pedagoškega dela, raziskovalnega dela, vse te stvari. Nas so študenti ocenjevali in moram povedati, da sem skoraj zmeraj dobivala dobre ocene, ampak imeli smo neko skupino, ne bom povedala katero, ne filozofsko, ker je bil samostojen študij, nobene vezave z drugim predmetom, zelo velika množica ljudi, predvsem deklet, in to se mi je pa edinkrat v življenju zgodilo, da sem prišla in jih že prvo uro nisem mogla animirati. Karkoli sem povedala, tudi kaj duhovitega, šaljivega, klepetali so, to je zame nekaj najhujšega, klepet v predavalnici. Še danes, kadar mi reče kakšna prijateljica, no, Marija, lepo je bilo na klepetu s tabo, sem tako alergična, ker ima beseda 2 pomena. Ne? Eno je lahkoten pogovor, takšen besedičanje in tako dalje, drugo pa to, da mi v predavalnici klepetajo. To je strašno težko glede izbranosti. In vem, da sem jim zadnjo uro rekla, če boste pa danes tiho, vam dam lažji izpit. To je zelo žalostno, ne, da sem morala torej zadnjo uro tako govoriti. In to je bila ena pač težjih stvari v mojem življenju. Ne. In potem, ko sem prej omenila oceno, potem so mi dali kar ne zelo slabo, ampak ne dobre ocene. In sem vprašala nekega fanta, sem ga, pa zakaj ste mi dali takšno oceno, kaj sem jaz vam naredila, s čim niste bili zadovoljni? Veste, kaj je rekel? Mi smo dali vsem slabe ocene, tudi svojim profesorjem in profesoricam. Zakaj? Zato, ker imamo to možnost. A res? No, krasno, krasno. Ne? To se je zgodilo.
In jaz moram priznati, da tisto obdobje je bilo pa najhujše. To je bilo v zadnjih 2 letih, preden sem šla v penzijo. In ko sem jaz po 2 šolskih urah šla iz predavalnice, me je tako bolelo v prsih, pa sem rekla, pa kaj se meni dogaja, ne, da tako trpim s temi ljudmi. Ampak tako pride v življenju. Drugače še kaj zavijete na filozofsko fakulteto? Ne, to pa ne. Ste prenehali. To pa prosim, če ne bi smela ničesar reči, to pa res, prosim. Drugače nekateri tam se tudi angažirajo v politiki, recimo komentirajo javne zadeve, zdaj pa... Mislite Borisa Vezjaka, ne, ki je zelo aktiven ne. in ga spoštujem, njegovo prizadevanje. Spoštujem, to sem že zadnjič rekla, Danila Šusterja, ne, res spoštujem. Sami pa recimo zdaj, ko se počasi bližajo nove volitve v Mariboru, imate kaj? To je pa res težko vprašanje. Danes, preden sem prišla, sem še pogledala novice, jaz vsak dan pogledam novice, kaj se dogaja, se berem tudi večer pa delo, ampak zdaj sem že tako programirana na računalniku, iščem novosti in zagledam, kako se tam na Pop TV pogovarjata Kangler in Fištravec. Ne? In vsak je imel svoje argumente, meni nič več ni jasno. Ne? Kangler je rekel, kot da je bil popoln, ne? Fištravec je tudi od 30 predlogov vse storil, zdaj pa res ne vem, kaj se dogaja v Mariboru. Ne vem, kako naj se opredelim, ne kaj naj rečem, kaj naj si mislim, glede na vse dogodke v Mariboru. In zdaj je že, kar vsak dan hodim mimo občine v mesto in tam zelo agitirajo, ne? Vsi tile, ki imajo na načrtu, da bodo pač kandidirali. Ne? In zdaj pa tudi nimam predstave, kaj se bo zgodilo. V Večeru je pisalo, da ima Fištravec 26%, Kangler pa 23%. To vam veliko pove, a ne? Da ne bodo pač tisti, ki bodo šli, volili Kanglerja. Pred leti je še veljalo, da naj bi tudi akademska stroka se čim bolj vpletala v politiko, da bi to nekako dvignilo politični... Vse je Fištravec prišel iz akademske stroke in bil je vstajnik, ne? Tako, njihov kandidat. Tako da jaz težko se tukaj opredeljujem, ne? Zelo težko. Čeprav pa jaz nisem tista, ki o Mariboru grdo govori nikoli, to pa ne. To je moje mesto in v tem mestu se dogaja zelo veliko dobrega. Mi se niti ne zavedamo, ne? Koliko dobrega se dogaja, kakšno vrhunsko gledališče imamo, še kakšen vrhunski balet, vrhunsko opero. Mislim, pa vse to, ta naš Lent, kaj vse tam človek doživi. Veliko zelo ustvarjalnih, sposobnih ljudi je in jaz cenim mesto in rada imam Dravo in najbrž ne bi mogla nikjer drugje živeti. To je moje mesto, ki sem mu zapisana. In vem, ko se pripeljem z vlakom in vedno moram pogledati Dravo, to je kot neka zaveza in jaz mislim, da morda bo imelo mesto prihodnost, drugače vem, da je revno in po svoje žalostno v marsičem, ne? Ker je ta naša industrija propadla. Jaz sem stanovala nad Meljem in vam povem, kakšno obdobje je bilo to. Ko sem jaz hodila v službo, iz službe, ko sem peljala otroka v vrtec, to se je človek komaj prebijal, takšne množice so se valile. In sploh ne pesimističnih ljudi, tudi to sem doživela. Ne? To je bila takšna energija, ob 2 so šli iz službe, začeli so ob 6, 7. Mislim, zaposlitev je bila samoumevna. Ne? Potem so se pa stvari tako izrodile, postale tako nedosegljive in prekarno delo in podobno. Nikakor ni lahko. In mladi res nimajo perspektive, ki bi si jo zaslužili. In pa zdaj za na konec, zdaj se bo v kratkem začelo Borštnikovo srečanje. Boste šli kaj? Ja, zdaj grem kupiti karte. Ja, zdaj vesela sem, da ste me to vprašali. Kupila bom za predstavo Naš razred, potem Teror, potem predstavo o Kosovelu, pa še Pohujšanje v dolini Šentflorjanski se še nisem odločila in še Visoška kronika, to bom šla gledati, upam, da bo za upokojenke kaj popusta in se že veselim, da me čaka ta priložnost. Pa tudi to, ne vem, če smem povedati, v bistvu je to vaša založba, da je zdaj pri vas moj rokopis igralca pesmi v spomin na Gašperja Tiča in Jerneja Šugmana. To sem pa res napisala s takšnim žarom, v tako kratkem času in s takšno naklonjenostjo do 2 velikih umetnikov, ki sta prehitro umrla in v slovenski kulturi zapustila zelo veliko sled.
In to je tisto, ne, kar je pač zdaj v zadnjem obdobju, kar se mi je zelo dotaknilo, če pomislite, da zdaj spet skušajo razgaliti in posegati v intimo Gašperja Tiča, medtem ko pa decembra bo pa obletnica smrti in rojstva Jerneja Šugmana. To je zame velika stvar. In še za konec, veste, sama sem imela željo, da bi bila igralka. Vedno sem igrala v osnovni šoli, v srednji šoli, tudi glavne vloge in sem si želela, da bi šla po tej poti. Potem pa se mi je zgodilo, da sem recitirala pesem na pošti, tam so imeli oder, pesem, ki jo še danes znam na pamet, ampak nenadoma me je prešinilo, kaj če bom pozabila besedilo. In ko me je to prešinilo, sem rekla, ne, Marija, ne boš igralka, nisi primerna. In ko jaz danes gledam recimo to na odru, da sem že skoraj vse vodilne slovenske igralce videla popolnoma gole na odru, ne, si rečem, najbrž to ne bi bila takšna sreča, če bi bila igralka, ne, ker režiser je tisti, ki vsem odloča. In v delu izidejo ocene, v katerih igralci sploh niso omenjeni, ne, čeprav so nosilci predstave. Tako. To je bilo to. Hvala lepa za intervju. Ja, hvala vam za povabilo. Lep dan še naprej. Hvala lepa, enako.